Tak izdelek, ki ga imam v roki, lahko po zelo ugodni ceni naročite na Kitajskem, nanj natisnete svoj logotip ali izbran motiv ter ga po 4 do 5-krat višji ceni prodate na Amazonu. Če vas zanima več o tej poslovni priložnosti, se prijavite na brezplačni webinar o zaslužku na Amazonu, ki ga organizira Žan Nekrep ter poteka že ta torek.